Zdaj si bomo pogledali nekaj primerov množenja pozitivnih in negativnih števil. Iz množenja vemo, ne, da je 2 krat 3 enako 6. Se pravi, tukaj ni nobene dileme. Pravi, če množimo pozitivno, če množimo pozitivno število, če ga množimo, se pravi, krat z drugim pozitivnim številom. Pravno, tako kot smo imeli to v tem leprimeru, bomo vedno, vedno bomo dobili pozitivno število. Pravno, pozitivno število. Kaj se pa zdaj zgodi v tem leprimeru? Recimo, da rečem minus 2 krat 3. Zdaj se vprašajmo, kaj to sploh pomeni. To pomeni, da bomo trikrat bomo med sabo sešteli minus 2. Se pravi, minus 2 plus minus 2. Če mi samo dodajamo minus 2, to pomeni, da lahko seštevamo. Se gremo gremo skozi minus 2, minus 2, minus 2 in to je minus 6. Se pravi, bo tudi klej rezultat minus 6. Pravi, pravilo tukaj pa je, da ne, če, če negativno število množimo s pozitivnim, pa bom recimo jaz tole kar kopiral. Prav, če negativno število množimo z pozitivnim, bomo pa vedno, če to ležko kopiramo, bomo pa vedno dobili negativno število. Pravi, ne glede na to, kje imamo negativno število, bomo vedno dobili negativno število. In pravi isto. Bi bilo bi, če bi pisali 3 krat minus 2. Sprav, vemo, da pri množenju ni važen vrstveni red, kako so zapisane številke, zelo tudi to je minus 6. Pravno, lahko tudi kleje lahko rečemo, da če bi imeli tako lepo, pozitivno, krat negativno število. Tudi vedno dobimo negativno. Pravno, če še bom šel tole napisal, je lahko pozitivno, krat negativno je vedno negativno. Pravno, ni važno, koliko važen je več. Važno je, da imamo samo eno negativno, pa bo vedno rezultat negativen. Okay. Kaj pa zdaj ta lepremera? Ta lepremera je zelo tako neintuitivna. Ne? Če rečemo minus dva, krat minus tri. To sta pa zdaj dve negativni števili. Ne? In da imamo se spomniti izga pravila, da dva minusa vedno data plus. In to velja tudi za, za tale primer. Torej, minus dva krat minus tri bo šest. Pravno plusa ne pišemo, ne? ampak moramo si zapomniti naslednje pravilo, da negativno. Negativno število krat negativno število bo vedno pozitivno število. Spravo, če narišemo še tele, Spravo, to so zdaj vsa pravila za množenje pozitivnih in negativnih števil. Če imamo dve pozitivni števili, bo rezultat vedno pozitivno število. Če imamo, množe, če imamo v računu eno negativno število, ki ga množimo s pozitivnim, oziroma obratno, če imamo pozitivno število, ki ga množimo s negativnim, bo vedno rezultat negativno število. Če imamo pa dve negativni števili, ki jih med sabo množimo, pa bo rezultat vedno pozitivno število. Če to ni nekako logično, dajmo si zapomniti ta pravila, da bomo vedno pri računih prišli do pravilnih rezultatov. Če rečemo, da zdaj le rečem, da uh, je uh, minus ena krat minus ena, je to potem le pravilo, da je to vedno ena. Če rečem 12 krat minus štiri, je to potem le pravilo, da imamo pozitivno pa negativno število, je to negativno število, se pravi minus 48. Če rečemo 7 krat 3, obe številki sta pozitivni, in to je čisto navadna poštevanka. Pravi 3 krat 7 vemo, da je 21. Lahko pa rečemo zdaj tako, da je malo zvid primer, to je minus 1 krat nič. Pravi, kaj je zdaj je? To ni niti negativno, niti pozitivno, ampak vemo, da karkoli množeno z nič, bo vedno rezultat. Nič. Pravi, da je mož za moment. Tale pravila, ne, pa bomo mogoče še v naslednjih videih malo bolj a, podrobno si pogledali, zakaj, zakaj to drži. Ampak zaenkrat tole je: pozitivno, krat pozitivno je vedno pozitivno, če imamo v okay kje v računu negativno, množimo s pozitivnim in bo vedno negativno, in množenje dveh negativnih števil nam da vedno pozitivno število.